Jaz in BMW, moja edina ljubezen, ki me ne razočara. BMW, stari, danes nimam svojega mrča, sem mogel kar BMW obleč. BMW. Lepo pozdrav vsem skupaj, moje ime je Nik Voga, dobrodošli v nov video Need for Speed Heat. Danes upam, da bom kupil nov avto, ali pa driftu, ali pa neki. Dajmo delati kampanjo. Get noticed kampanja, en me more opaziti, pa da vidimo. A ja, najbolj pomembna stvar, to igrce sem dal na hard, a ne, da bomo trdi, da bomo vozil, da bomo najboljši. Ja, mislim, da bomo proti najboljšimi vozil. Dnar pa rešpekt, ja, sam to hočem v življenju. Evo me, kam gre? Peva. Gaz, jaz bi rad gaz dal. Gaz? A ja, to je gaz, pardon. Sem že gumbe pozabil, v redu, je pa Ivana. Stari, pa hvaste vsi tako želčni, kaj govorite. To ni za me, to je za te. Moraš se dokazati, model, no. Ne pomerite se vsi malo, sam dirkamo, kaj da gre za življenje, veš. Dej no, stari sadom odbijač tim dol v trgu, a gremo lahko malo hitrej, prosim. Dej šmigoc oporača misle za vid, kako naj ti sledim. Kakle greva levo, hvala. O, tukaj smo. Evo kralj je pršel, ne skrbete, evo mene. Ja, hvala, svaka čas, men, vem, vsi ste tukaj za mene. Ha? Zelene pošasti, lušna barvica. Mustang GT, no dejmo pošrek. Z Mustangom v publiko. Mustang je dober sam za zbijanje publike. Kok je ogna, stari. To pa ni nič kaj ekološka igrca, v mater. Te so pa hitri. Bom še jaz nitro uporabil, da bom jaz tudi hiter. Lej, uno, ano, sti nor, to je kar zbežala, moram jaz tu igrcu... A, sorry. A pa, za kva kamero menam sred vožnje. Valjda nam igrcu nazaj na normal dal, no. Aj, na počaki. A ja, upam, da vam je všeč ta serija, prosim, pritisnite taj like, naročite se. Hvala lepa, cenam. Zlosti super, gremo, hiter. Ojoj, to je bilo slabo. Aj, na pejcem. Ustreljo, ustreljano. Dej banano je vrš, da bo dol padla. Da vzdrsela. Valjda me nov Nissan 350Z premagal. A sti nor, to je največja sramota v življenju. Fajn, no. Aha. Hitrost. Hitrost. Hiter. Jaaa. Daj, stari, pa kvosto hitro. Wow. Ja, prava borba v vožnji. Odlična vožnja. Take ženske imamo rad. A sem jaz na robe šu? Jaz sem na robe šu. A je to na robe? Prav je. A je, ok, cool. To je že 150 metrov prednosti. Ana, nič nimaš prot men. BMW vedno zmaga. Zdaj bi pa rad driftil. Mi lahko že drift. Kdaj se driftanje odkleni? Jaz bi rad driftil. BMW ima, moram pošrek driftati. Ja, kar kle uničujemo publiko. Kar sred ulca. Model! Moja barva, kdo bo z... Lekaj skok bil. Kloh bi skočil. Joj. To bilo toliko bolj cool za video. Kje sem? Nač... Če ne bile stvari sred mojega ekrana, bi pa lahko to zvozil normalno. In zmaga je na cilju. Tukaj imamo še zadnjih 500 metrov, zadnji procenti. Ana je zaostala za mano. Prelahko, tučej na težko. To, zapisal sem svoje ime. A zdaj kje dobim za to? Ej, dejte mi malo, daril. To je danes to svetlovo, stari kvad. V zadnji osvetlen moja faca pa ne. Ja, si cool, si cool. Si ne rabite mene gledati, si cool. Kaj? Mazdica je bila, RX 7-ka. Prav slišaš un 4 rotor motor, ki ga rupoče. Mal čajčka. Wow. Ej, policijska agresija, pomer se. Kva je, no? Kva gledaš? Pica. Za manj sem ubijal. Vera, ha? Is your vehicle? Yes. Is there a problem, officer? En pameten policaj. Depends. See, we got a bunch of reports about a vehicle matching this description. Yep. Pač je velik istih avtov. Which means, I got the power to impound it. Že dejansko taki policaji obstajajo, ki so tako agresivni skoz. Ne, zdaj sem pa šef, je pršil se. Poslušte me. Kamero ima tanka snema in ti upaš ko govorit. Šupak. Dipshit. Nice name. Kva? Got a car? Yes, sir. Yes, officer!
What the fuck, Steve Wojski bil, kva, pomeri se model, malo manj testosterona jemala, pa steroidov, vrat, manj špiki. Ja, to je, ja, fiu, upraskam BMW, kva je luškan. Sej te bo karma užgala, hudič. Just take me home. Oh. Kva, zdaj sem pa taksija, kva, narod si taksi, a mi už dala za bencin. Zdaj te umpelo domov. O, oh, žujo, dejansko imam družbo v avto, koliko lepo, konča nisem sam, glih prav. Ne, sem šel glih na razen s puncev ta pravem želenju, evo, imam že novo v igrci, to pa ja. Ko sem v avtu ima moč, se strinjam, potem te pa policaji dobijo, pa dobiš 9 kazenskih točk, pa zgubiš vso moč, kaj jo imaš. Jep. Dirkajte na ulicah, sanjka ni policajev, kakaj so, je živce. O jo, ti spod bliz doma, dober, ni velik za gorivo. Sorry, jaz prvič vozim, sorry. Až kapunco voziš, pa spod čist živčen. Joj, ne znam voziti, kako to delaš. A to je avto, a to je tvoj prostor. Kva, to v enem bungalovu živiš. Noč končana. U, 84 jurčkov. Pa še malo rešpekta sem dobil, to je tudi lušno. Level up mi dej tako, ja, dej kva lahko kaj kupam. A na v avto, kva lahko kupam. Tega nadgradim, jaz tega nikoli nam prodal avta. Zavedno boš moj BMW, jaz bom imel kolekcijo BMW-jev. Kdo gotovo, da imam rad BMW. Kva VFFL. WTF? Tisoče dolarjev proškodbe, to je pa velike. What this shows is that my task force is needed. Now, more than ever, this act tebe ne maramo, to smo ugotovili. Majster, ti se enkrat na vzbudu iz posla v Švedu. S takim bomo hitro upravili. Ah, spet s tem v garaži. Kva kaj praviš, kolega? Kva vozo, če lahko video poslušam? A to ti je mogel on dat, model na isti nižini sta bila za print to, what the... Jeepa sem odklenil! 100 jurčko imam, dajmo jih zapraviti, kva je to? Radar disturber. Jo, valjda da kup to za radare, star, jebeš pulcaje, to sam kup stvari, kva pa je to? Kill switch. Ne vem, kle so preveč napredne stvari, star, jaz avto vozam, ne pa neki cem. Še kar nijem dost za nov nitro, pa kva je to, no? Daj mi še enega, daj mi dva nitrota. Nov računalnik lahko kupam, le malo gremo hitro iz njemu. 9 konjev mi da, ja seveda, lej top hitrost mi za 3 pove. Top imam jaz 307, model jaz nisem do te hitrosti v življenju pržel. Ma si ta avto je dost nadgrajen, že tako sem predober. Kva, jaz lahko zvok motorja z avta izpuha spremenim. Bolj nežno. Direkt na traktor. Ja. Ja, kva, kje pa pokanje? Ne, dej kar na rodo, čim več poka, čak. Jaaa, sam da poka, pa je dober. Kva pa, res, kva je to? Zdaj prav zveni, kakor da je v tunelu, ne? Ne, dej kar off tole, none. Okej, hvala. A to hitro lahko zvok spremenim, o, kva je dober. Barva nitrota. Ne izbiraj moč nitrota. Modr nitro, dej mi modr nitro. Nitro mora biti noter. Backfire. Čak, jaz lahko spremenim barvo ogna. Ne, bo kar ognjene barve. No, dej zelen dim gum, pa zakaj ne, malo drugač. Kva neonke imam lahko, jaaa. Sem zakaj ne moram vnaprej videti, kako to zgleda, ne, da kar nekaj kupam že tako, ja, kva. Ajde, firework kup, kdo ga nima rad, kje je zdaj to? Kje pa je? Jaz ne vidim teh barv, kje pa barva? Zračno vzmeti, a to rabim? Ne rabim zaenkrat, ne. A ja, jaz lahko to vse pridelam. Znam, ne vem, tako običem bi. Zdaj meni še najbolj zgleda. Zdaj vse črno, se nač ne vidi sploh kva delaš. V bistvu tam je še najbolj, ker nima unih lučk oranžnih v spodi. Ajd kup, vse bomo predelal. Vse. Aha, to je dobro za listje od spod pobera, da daš en nivo od spod, da lažje uničas vse skep, zato je to dobro. Front kan, da rad. Ja, valjda ne rabim. To je kaj da bi imel za listce na faci, to ne paše, ne rabaš tega. Kva črne lučke imam loh? Leka so temne. Ta avto učiš črn, ta avto bo neviden po noč. To je ful težko, ker ne veš, koliko bi rad predelal avto. Tale osnovna halba mi je kar lušna. Aj ga šipej, treba čist zatemnit. Tako. Side skrc! Skrskar! Je imel več narje za izgled avto, kakor za moč avto, cool. Ja pa se ne vidim, kakšni sploh so diski, ko je fura. O, pa smo tam, kaj ful, preveč izbirej, ne vem kako, ne, stari, daj me usnovne, to je preveč za enkrat za mene izbirat, nočem. Ja, auspuh.
Ne, to je pa grdo, okej, to je pa grdo. Stari, usnovan še tako še najbolj dejansko zgleda, ne? Ali pa tega iz titana. Dva, da ma pa iz titana, da je, pa je. Ja, difuzor rabam, ja pa kva grem, jaz hill climb dirkata, kva. O moj bog, črne luči damo lahko, ja. Črno. Moje ime lajka je lajk. Moje ime avta je lajk, ker lajki so življenje. Z lajki jaz zaslužim za avto. Aj ga, spoiler, ja. Čaka, ni tako, da spoileri spremenijo aerodinamiko, pa to je kar usnovan ga imel. Hvala mi, nek tak kar všeč. Zvočni sistem. Ti sam daj, čeprav nač muske ne poslušam, ker je copyrightena, ampak... Sam kup. Aj ga, kar naenkrat je moj avto 10 metrov širši in to bom tudi kupil. Lepotec je pripravljen, okej? Sam je problem, kaj avto je bil skoč črn, tako da zdaj zgleda ful isto, ampak je bolj brutalen. Ker meni verjam, da je ta avto zdaj toliko bolj brutalen. Če sem glih kar zagonil tako 40 jurjev za izgled avta. Vredno, vredno. Jaj, razkaži tole lepotičko. Oj, kako je lep. Jojojojoj. On kar z bencinom na filju, toliko te imam rad avto. Daj že naše danes, prosim. Ja, leka imam neonke dejansko od spodi. Je valde. Ole, koliko velik novih dirk imam, pa vse je neki krožno dirkanje. Pa kakva je to? Aj, dober zvok avta. Aj, dober zvok. Čak, let it slide, pa kje ta Wayne? Wayne. Let it slide. Ja, kar, ja, drsi, to je zih, a je drift, prosim, reč mi, da je drift, stari, drgaž bom šel ven iz te igrce. Aj ga ta avto pura zgnal tog ga poka, ampak to je vse dober, to je vse dober za motor. Bom, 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 bom. Skin rogen imam jaz v zadnji, to je noro. Ja, čak, jaz sem gume pobarvil, daj gremo drifta, da vidim, kako to zgleda. Da jaz res upam, da je to drift, ej, v ta starih Need for Speedih si do zdaj imel drag race, drift, sprint, vse. Oj. Daj to zelen je, stari, kakor da imam Green Hornet avto. Zeleni šeršen. Okej, sem grem. Oj, pa kle zaskakat stvari, oh, hudo. Kle pa za Ken Block, domača parcela, kva? Ja, kva mi kle delamo, me još naučil driftat ali ne, drugače da bom kar razbal. Auto tim zažgal, dizel tim da vnot nam je z... JAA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 A
driftat, ja. Hey, Lucas is friend, right? Ja, ja, drift. You... Ja, spoznat sem te hotel večno. Figure there's a good reason. I hear racing's not your thing. Never has been. Jebeš dirkanje. Well, tako je, sam da narciraš auto, drsiš, to je življenje. A je tvoj auto, mam? A ti vozaš? You wanna hit corners with speed. Start the drift, slam on the gas once and steer. Then back on the gas quick to maintain. Pa model jaz že cel caj delam, kako treba driftat, mam to na skrb. Pa vmeš še nitro uporabaš, pa je to to. Ha, Mazdica. Erik 7. Štir rotorje v motor. Majte res skor prbo. Aha, a tako ti, ja no, lepa linija. A ja, to je bilo to, a zdaj bom pa tvoj auto vozil. Jo! Zdaj, jaz bi raj mojega BMW-ja. Moj BMW-ja. You're drifting. Ne, ta auto ni narejen za driftanje. Slab auto je, slab auto je. Nisem jaz, ker je slab auto je. Great handling there. What I like to see. Majster, jaz bi imel rad volan za driftat. Dej tišina, stari. Nehi mi težit. Le skor se. Ne, se je njegov auto, se je cool. Ok, zdaj pa zares. Zdaj pa na hitrosti dobimo, pa naredimo ta drift. Dejmo. Nitro. Ta auto je ful počasen. No, a je? Ja, evo. Use the gas, ne goščem, s bremzo driftam. Evo ti. Ja, dej mi še, ja. Ha, ha, a zadovoljen. Kaj? Jaz bi svoj auto. V BMW-ju sem rojen. Ne pa v Mazdi, no. Ja, ti jim pokazu, kva mam, ja. Pokazu ti ga bom. Sorry, sorry, se to ne šteje, če zbijam stvari, ne? Ja, to je vse cool. Kva 80 tisoč pik moram, ojoj. Ta auto, ne, ta jaz ne znam upravljati tega. Ja, ja, dobra linija, jaz same dobre linije imam, potem sem znan po linijah. Uja, dobra linija! Dej mi pike! Ja, jaz sem te impresiral, vse vem. Jaz vse dirkače impresori, vse impresioniram. Če bi ta avto malo hitrej, bilo tudi dober.
Keep this up and you'll be fine. Vsak izgovor je v redu. Yes, and drifting. Good, good, don't lose it. Donkey Kong. Zakva pol krni? Stari, to ful čuden ta drift dela. Jaz sem realen ga drifta navajen v realnem življenju. S Peugeotom. Ja ne vem, ponavadi se zročno drifta, ne pa s tem, da na gas pritisneš, dej. No. Ja pa, kaj? To mi je volan zdrsil, ni mi ratel. Daj še druga smer zajebava, samo eno smer lahko driftna, no drugo kar noče model. Kak je bonus pike za nitro drift, ne? Neč, okej. Vidaš, druga stran kar noče delat. Ja imam samo desno drift, v levo nam zdaj. Sam nekaj, da reštartam, ker nekaj, joj, škaj, muha je bila na šipi, nisem mogel videti, kako drifta. Dejno, uspelo mi bo Donkey Kong, verjame vame, ali pa Drift King, isto je. How we live in Tokyo? Fast and various! Dejno, še malo, kuk sem bliž, daj mi šest jurjo! Dej, zavi! Ne, pej trikvarc, ne grem še, pej trikvarc, nič ni wrong way, tišina, še hočem. Premalo proge. Dej. V pete gre rado, ali v četrte se imam jaz. Yes! Rado! Končan! Fuh, v prve, rojen za driftat. Ole, misija za driftat. Zakva pa priporočena moč, kva za driftat? Ne vem, jaz bi probil eno driftanje. Še eno zdriftat z mojim avtom. Zdaj da vam pokažem, kako dela pravi BMW. Skr. Ni da ga fuknem po šrek. A bo to še danes, no? Sej sam driftanje, dej to sam začneš, to je to. Ne rabo sploh učtevat, se ni na cajt. 120 jurjev pik rabam, ojoj. BMW pokaži vajski česa sva. Sam nijem drift gume gor, ne, to je problem po moje. Ojoj, jaz sem pa ful hiter, pa nič ne driftam. Nač ne vidim, sonce je kriv. Mal izvan proge, važno da drip šteje. Ojaj, to je pa kar bruka, sramujem se svoje vožnje. Driftanje ne dela. Ok, še zadnji začetek, to je to. Zdaj pa do konca odpeljamo, če zmagam ali pa ne. Po moj, da moram da drip gume gor ali nekaj tazga. To bi po moj kar pomagal, a? Da malo bolj drsimo. Ma dej, stari, driftanje v te igrci res ne dela. Dejansko sem razočaran nad to igrco, vedno več, ko igram. Ja, v redu, emisija nemogoče, ma dej, no. Nikar živčan postajam, to res ni dober. Ta malo, joj, ugrajo se, lej, to na polovici pik sem. Na polovici, prav. V redu, predajam se. Ne, ni šlo, že je prešvoh avto. Aha. No, vsaj 5 jurjev sem dobil za gume, ali neki. To so bile neonske luči krive, da sem tako slabo vozil. Dan! Jo, gang! Kako ste kaj? Up! Pulcaje imamo kle. Olej, kaj imamo nov dom? Kva? Tišina. Pšš! To bo to za današnjo epizodo, upam, da vam bi bil video všeč, prosim, pritisnite like, naročite se, lep dan še naprej, se vidimo drugič. Hvala lepa, ste gledali video, aj, čau!